Predstavljamo vozilo Seat Leon, letnik izdelave 2022, 120 tisoč s položenimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, brez znaka korozije, prema zadaj nepoškodovana, zadaj desno, vzmet blažilnik v odličnem stanju, enako na levi, vzmet blažilnik odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja, na desni in na levi strani je nepoškodovana, spredje levo, roka manšeta, končnik vzmetenje v odličnem stanju, enako na desni roka manšeta, končnik vzmetenje odlično ohranjeni. Zaščita pod motorjem nepoškodovana. Odbijač spredaj je nepoškodovan, pletišče spredaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2024 za 7,2 mm profila, prag na levi nepoškodovan, pletišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik 2021 s 3,5 mm profila, odbijač zadaj, nepoškodovan, pletišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika letnik 2021 s 3,7 mm profila, prag na desni je nepoškodovan, pletišče spredaj desno je nepoškodovano, pneumatika letnik 2024 s 7,4 mm profila.